Vaja bo potekala v dopoldanskem času med 9. in 12. uro, kar bo povzročilo tudi ohromitev obratovanja krožno-kabinske žičnice ter bike parka. Reševalna vaja bo simulacija letalske nesreče. Pri izvedbi sodeluje javno podjetje Marprom. Za razliko od prejšnjih let bo vaja bolj kompleksna in sodelovala bo več struktur, torej od gorske reševalne, poklicnih in prostovoljnih gasilskih društev, službe prve medicinske pomoči, Rdečega križa, policije, službe za zaščito in reševanje mestne občine Maribor, torej in nas kot upravljalec žičnični naprav. Reševalne vaje sicer potekajo vsako leto, saj so za upravljalce žičnic zakonsko obvezne, a po besedah Verliča ne v takšnem obsegu, kot jo bodo izvedli letos. Vkolikor se upoštevajo varnostni ukrepi, si lahko ljudje vajo tudi ogledajo. Predvideno je, da bodo lahko samo vajo spremljali levo od krožno kabinske. Tukaj je dobra pozicija, zato da bodo lahko marsikaj videli. Torej prosimo še enkrat, torej predvsem, da se držijo navodil pristojnih, ki so zadolženi za samo varnost same vaje. Do vzpenjače je zagotovljen javni prevoz, a v primeru prihoda z lastnim vozilom težav s parkiranjem ne bo. Parkirišče je dovolj, prosimo obiskovalce, da se poslužijo parkirišča tako na levi strani kot desni strani pod krožno kabinsko. To vrstne vaje so koristne za preventivno ugotavljanje učinkovitosti vseh potrebnih struktur reševanja. So tudi prava atrakcija za obiskovalce, nihče pa si ne želi, da bi znanje pridobljeno na vaji moral uporabiti v praksi.